Ja, ma sono sui Merlo al Aha, lei tle grevala gore, na taj igrišče pa gore. A se lahko igram na igrišču? Ja. Po mojem težko glede na to, da vse srbo. Ja, pa to bo ga ni brez strehe. Ja. Baklan ti si, a mi to bo ga že. A mi to bo ga že.